Hej, čau folk, Jure tukaj in dobrodošli v mojemu prvemu videu, v katerem bom na hitro predstavil, kaj bom delal na tem YouTube kanalu. Ampak najprej bom povejo malo o sebi, v glavnem, jaz sem že imel en YouTube kanal pred temu, na katerem sem snimal v angliščini, ampak jaz nisem znal tako dobro angliščini, ker sem bil še majhen, sem se odločil te videe zbrisati in zdaj na ta kanal objavljam samo še svojo muziko, ker je muzika tudi ena mojih strasti. Pa še pišta se najde! Meni se zdi, da je Slovenija rap gaming kanal, zato sem se tudi odločil, da ga naredim, plus tega me pa to še zelo veseli in je to moja največja želja, da bi počel v življenju. Tako da, če vas zanimajo videoigre, vlogi, skeči, challenge, podobne stvari, se naročite na ta kanal in se vidimo v naslednjem videu.